Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni. V imenu ekipe oddaje Ljudje in zemlja vam želim lepe in mirne velikonočne praznike in vas vabim, da se nam pridružite ob današnjih temah namenjenih kmetijstvu. Poglejmo, kako je potekala letošnja prva prireditev podeželje v mestu, ki so jo v organizaciji Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije pripravili v Ljubljani. Posvetili so jo velikonočnim jedem in običajem. Pogačar je v trgu Ljubljani. Kar 47 kmetij iz vse Slovenije je v prestolnici predstavilo svojo ponudbo velikonočnih jedi in izdelkov. Velikonočna šunka in druge mesnine z Dolenske in Štajerske, sir iz Bovškega in Tolminskega konca, pa Slovenje Goriške in Prekmurske potice in šarkelni, kočevski med in na koncu zaradi številnih dobrod že skoraj nujna domača zelišča in zdravilni pripravki. Zanimivo, no? Pravim, velikrat se ne poslužujeva tega, da on sva slučajno tukaj. Tako da je v redu, popestritev sobote, sigurno. Pravo oceno še ne morem dati, ker sem gre kar prišel, ampak se mi zdi tole fenomenalno, ne? Da je prav fino, da se predstavljajo različne kmetije, tako da mislim, da je to za Ljubljano nekaj fenomenalnega. Upam, da bojo to vzdrževali naprej. Jo, krasno, samo jaz nimam kaj kupaš, ker nimam denarja. Na nekaterih kmetijah še znajo stisniti olje tudi iz lupinarjev. Orehovo olje je zelo dobro, da ga vjutru na tešče človek spije žlico, da ga malo pogrgela, ga spusti dol. Gre olje v očiščene ožilja za prebavo hrane, želoca, tudi za črevesje, za očiščene. Najbolje so šle v prodajo velikonočne jedi. Imamo še domače krvavice, čist naravne, brez kakšnih konzervansov. Tu se zmeraj trudimo, da je stvar čim bolj naravna. Potem zdaj so tole velikonočni želočki za kuhati iz kaše, to je bolj ljubljanski konc, slegor ne, sprosjeno kašo, tudi zanimiva zadeva. Pol domače klobase, podobna zadeva kot kranjska, samo da niso termično obdelane, ne, tudi zanimiva stvar. Predvsej izdelkov imam od potic, orehove, potratne, pa makove in lešnikove, potem sadne kruh, ajdov kruh, pirin, polno zrnati, ženi, potem mešane kruh pa še razna peciva. Zelo dobra priložnost je, lahko se predstaviš, ljudje te vidijo, imamo tudi veliko zanimanja in vračajo se stranke. Je pa res, da je žal, da nas je malo premalo, da bi lahko bili večkrat tukaj. Pažamo, da zadnje čase vse več posegajo ljudje po zdravilnih rastlinah oziroma po čajih. Moram pa povedati, da sem ajdov čaj jaz prinesla v Slovenijo, ker sem to zasledila v Nemčiji in je res zelo dobra zadeva. Pobudi Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije za prireditev sta se poleg Ljubljane odzvala še Maribor in Koper. Zagotovo vsi tisti, ki pridejo na to prireditev, pa si ogledajo in vidijo, kako kmetije to prodajo, kaj imajo, cenijo tiste izdelke. In tudi, ko se pogovarjamo s kmetijami in našimi člani, ki prodajajo tukaj izdelke, pravijo, da ljudje poznajo, vejo in so pripravljeni tudi določene stvari, mogoče malce bolj plačati. Zaziram, da sem zaposlen v Zavodu za turizem Maribor in ki nam je pred 3 leti uspelo dogovoriti s Kmetijsko-gozdarsko zbornico, da je podeželje v mestu tudi že 3-krat bilo v Mariboru in še bo se sve te vezi med njimi in med nami in med temi pridelovalci že utečeni. Ne? Vsako leto enkrat pridem na današnji dan. Iz Trsta. Sem slučajno tukaj, ampak kupim to, kar rabim, specialitete iz kmetije. Mislim, da vsi ljudje to čutijo, neko posebno doživetje, veselje in vidijo v tem prazniku svojo notranjo usmislitev, svojo moč. In zato tudi vse, kar pridelajo, kar delajo, kar prinesejo, vidijo v vseh teh stvarih simboliko. Dobrote podeželja bodo obiskovalcem osrednje tržnice v Ljubljani znova na voljo že maja. V Petrovčah v Savinjski dolini pa so pripravili že 25. Jožefov sejem, ki ga je tudi letos obiskalo okoli 10 tisoč ljudi.
Sejem je vedno tematsko zastavljen, tokrat so prireditelji v ospredje postavili pivo in pivovarstvo. Jožefov sejem v Petrovčah zmeraj privabi množico obiskovalcev. Letos je bila gneča pred stojnicami semeni in kmetijskimi pridelki, pa z različnim orodjem še nekoliko večja, saj je sejem pospremilo pomladno vreme. Mi smo ljudje iz podeželja, to je naša kulturna in tehnološka tradicija. Vezani smo na zemljo, Slovenci smo glavni podeželski narod iz zgodovine ven, zdaj smo bolj zgodovini urbani. In mislim, da se še da sejem takšno podeželski, ki je, ima eno tako čisto svojo specifiko, ker očitno ljudje ga imajo radi. Čeprav je spodnja Savinjska dolina najbolj znana prav zaradi zelenega zlata, kot domačini v prispodobi radi imenujejo hmelj, pivovarstva na tem območju skoraj ni. Do danes pa se je med mnogimi pridelovalci pivovarsko znanje kljub temu ohranilo. Res je, da je znana po hmeljarstvu, da že pa kar precej let v Savinjski dolini pa ni pivovarne. Zdaj, zakaj temu tako? Ali mogoče ni bilo potrebe po dodatnem zaslužku? Zakaj ti pivopivci so povsod in zagotovo bi se našli tudi tu? Res je, da razen kakšnih posameznikov, ki varijo pivo doma za domače potrebe, prave pivovarne ali pa pivnice v Savinjski dolini pa ni. Mogoče sedaj v teh časih, ko so se razmere na hmeljarskem trgu poslabšale in kar na vseh kmetijah nekako iščejo še kakšno dodatno možnost zaslužka, je to tudi ena od priložnosti za hmeljarje. In tudi zaradi tega vzroka smo se nekako odločili v začetku leta, da bi pa letošnja tema bila pivo slovenskih pivovarn. Predvsem smo si želeli teh manjših pivovarn, ki so se nekatere tudi odzvale, prav zaradi tega, da bi bile spodbuda, pa mogoče za kakega od Savinjčanov, da bi tudi začel delati na tem področju. Potem, ko so posodobili mikropivovarno in povečali proizvodnjo piva z 30 na 150 litrov, načrtujejo proizvodnjo za prodajo na trgu tudi na Inštitutu za hmeljarstvo in pivovarstvo Slovenije. Do sedanjem delu smo predvsem eksperimentirali, bom rekel, z temi klasičnimi pivovarskimi recepti, s klasičnimi sestavinami, kot so ječmenov slad in pa seveda različne sorte hmelja, kar je izrednega pomena tudi pri ocenjevanju pivovarske vrednosti naših novih sort hmelja, ki nastajajo tekom križanj in žlatniteljskega programa na našem inštitutu. No, v sedanjem času se pa usmerjamo seveda tudi na čisto druga področja, kot je na primer proizvodnja fermentiranih pijač brezglutenskih, na osnovi recimo ajde ali kvinoje, ena tako posebnost, ki jo že zdaj kar nekaj časa pri nas preskušamo, je tudi varjenje tako imenovanih zeliščnih piv, kjer poleg hmelja, kot tisto ena izmed osnovnih sestavin, uporabljamo tudi druga zelišča, ki dajo seveda pivo čisto drugo noto in okus in vonj. Tukaj imamo pa še dva različna primerka piva. Tamle blizu vaši roki je ta, ki mu rečemo stout, temno pivo. Ja. Tisti na moji desni strani, vaši levi, bi pa bil nekako primerek takega angleško bi rekli red beer, se pravi rdečega piva, torej ena mešanca med temnim in svetlim pivo. Kar ne pomeni, da sta to svetle in temno pivo zmešana skupaj, pač pa je zvarjeno iz kombinacije svetlega in pa karamelnega sladu. V Žalskem ekomuzeju hmeljarstva in pivovarstva se ne trudijo le za predstavljanje te dejavnosti, odločili so se še za promocijo nekdanje blagovne znamke domačega piva, kot so ga varili nekoč v pivovarni žalskega pivovarja Simona Kukca, vse do opustitve proizvodnje sredi 20. let prejšnjega stoletja. To pivo smo začeli variti lansko leto v mesecu marcu v sodelovanju s pivovarno Laško. Na osnovi ene razstave o Simonu Kukcu, ki je bil znan slovenski pivovar. Bil je tudi lastnik žalske pivovarne in potem je združil žalsko pivovarno z pivovarno v Laškem in na osnovi tega smo nekako si zamislili idejo o pivo, savinjskem pivu Kukec. Ker Simon Kukec je bil lastnik teh pivovarn.
Ivan Jošt, domači pivovar iz Gotovelj, se je tega posla lotil iz zdravstvenih razlogov. Po uspešnem začetku se je prodaja kmalo ustavila. Vsi mali pivovari, ki v bistvu nastopajo, če nimajo svojih prostorov, restauracijskih in ostalih, potem enostavno ne morejo prodreti na trg. Tako da je v bistvu zelo žalostno, da če nimaš ti svojega gostinskega lokala, ne gre. Tako da je to v bistvu samo varim za prijatelje in ostale. Na Slovenskem je razen dveh velikih proizvajalcev, pivovarne Union in Laško, še nekaj nad 20 majhnih pivovarn. Mi smo v bistvu tradicionalno vinska klet. Imamo družinsko podjetje, vendar smo, glede na to, da sem živilski tehnolog in tudi moja žena, smo se odločili, da bi razširili ponudbo in tako imamo zdaj tretje leto tudi mikropivovarno. Zaposleni smo trije, tako v bistvu so šele začetki. Imamo že kar lep izbor. Ravno tukaj imamo na voljo 6 različnih piv na degustaciji, drugače bo pa že letos še kakšno več. Imamo tudi spletno trgovino in tako naprej. Po vabilu na sejem se je odzval tudi pivovar, ki je v Sloveniji bolj kot po pivu znan po tem, da se je zaradi birokratskih ovir odločil variti to pijačo kar v sosednji Avstriji. Ukvarjamo se pa s predvsem z varjanjem piva, gorne fermentacije, nekimi novimi pivi, piva z več karakterja. Ja. In kako vam uspeva varjenje piva in prodaja piva? Zelo dobro, to lahko tudi se prepričate potem, ko poznamete prispevek. Za enkrat te pravim, splaširani imamo dve različni temni pivi. Zdaj v kratkem prije še tudi stekleničeno svetlo pivo, oziroma svetlejše pivo, bolj je amber barve, je jantarne barve. Treba probati. Po statističnih podatkih naj bi vsak odrasli prebivalec Slovenije letno popil več kot 25 litrov piva. O pivu in navadah pivopivcev pa literature skoraj nimamo, z izjemo dveh knjig zgodovinarja in ljubitelja piva Borivoja Repeta. Nos slovenskih pivcev do piva je še vedno zelo prvoten, bi lahko rekel. Ne? To se pravi, v glavnem poznajo samo pojem pivo, in del od tega ne gredo. Ločijo mogoče svetlo od temnega piva, pa glede na blagovne znamke. Ostalo poznavanje je pa zelo slabo in površno. Kako to, da vas je pivo tako prevzelo? Na maturitetnem izletu v Dubrovniku smo pili pivo, ker je bilo vroče. Ne? In potem smo tiste etikete spravili za spomin in to je začetek zbirke. In ta zbirka je zdaj velika, 180 tisoč etiket. Usporedno z zbiranjem etiket se je pa širilo tudi poznavanje. Ne? Na etiketi nekaj piše gor, človek prebere, dobi novo znanje, vidi, koliko vrst piva obstoja, kako močna so, iz kakšnih surovin so narejena in tako naprej in se to znanje pač širi. Na razstavi so članice Društva podeželskih žena Žalec s pomočjo sodelavcev Kmetijsko-gozdarskega zavoda predstavile še značilne jedi, ki jih lahko postrežemo s pivom. Na Jožefu sejmu sodelujemo že praktično vsega začetka, torej več kot 20 let. Soustvarjamo strokovni del sejma. Vsako leto se vleče rdeča nit na določeno temo, kmetijske pridelave, predelave. V letošnjem letu je izbrana tema pivovarstvo v Sloveniji in na to temo smo tudi za društvom podeželskih žena občine Žalec pripravili razstavo Dobrote ob vrčku piva. Posebej smo ponosni na to, da mi že, bom rekla, krepkih 20 let izvajamo naše tečaje in našo kulinariko v smislu kmetijske politike, ki je tudi nadalje začrtana, kot bom rekla, samo oskrba na kmetiji, doma pridelano, naravno. Bom rekla, da smo najbolj ponosni mogoče na tole pito, ki smo jo spekle
z šunko in savinskim sivčkom. Nekako se zgublja pomen tega našega sivčka, ker je pač ponudba ostalih vrst fižola na trgu kar močna. Je pa tale recept izbrskala naša svetovalka in je bil tudi zelo, bom rekla, uspešen, tako da smo eno pogačo namerno malo zažgale, da smo jo lahko poskusile. Razstavo pa so zaokrožili s prikazom gojenja in obiranja hmelja ter značilnega orodja za to delo v preteklosti. Jaz sem pa tu so delala v mladih letih, ko sem bila dekle. Sem obirala, sem štange nazdigvala, pa sem hmel sušila, ko je bil oče bolan. Tako da tu mi je v krvi in tu zato, da še malo bez veselom tako stvar pokažeš. Ne? Člani hmeljarskega društva, ki ima že polstoletno tradicijo, pa se bodo letos prvič organizirano predstavili tudi na pivovarskem sejmu Drintek v Münchnu. Mislim, da delujemo dobro. Naši člani so zares pravi hmeljarji. Imamo pa tudi precej simpatizerjev, ki nam res iz srcem pomagajo. Vsi so pa nekako upeti v bili nekdaj in so zdaj še v hmeljarstvo. Kajti, pogledajte, hmeljarstvo je vedno dajalo kruh široki množici naroda, ne samo tistim, ki se ukvarjamo s tem, tako da se ne smemo zapirati, moramo biti odprti za čim širšo množico. Zadnja leta pravijo, da je hmeljarstvo v krizi, da se površine zmanjšujejo. Kako pa bo letos, če bi morda še na to odgovorili? Ja, res je, da že kar od leta 2008 traja kriza. Hmeljarstvo se je vse skozi srečevalo z vzponi in padci na svetovnem trgu. Ampak tako dolge krize pa že kar precej let ni bilo in hmeljari so resnično v hudih težavah. Lani je sicer pridelek bil zelo nizek, oklestila ga je tako nekaj toča, suša, potem tiste visoke temperature, tako da lani se je pridelalo hmelja tam okoli 1500 ton, še komaj v Sloveniji. Vsaj kar se tiče aromatičnih sort, so hmeljari ga tudi do sedaj že vsega prodali. Ostaja pa še vedno Aurora, ki je še vedno težje jo prodati. Imamo je pa kar 60% naših pa površin posajenih za Aurora. Vendar korak na boljše se vendarle kaže, ampak res je pa vpraševanje predvsem po teh aromatičnih sortah, celeja, savinski golding, bobek, tako da hmeljari bodo letos kar nekaj površin, ki jih imajo v premenah, posadili s temi sortami, katere zahteva trg in nekako zmanjševali sorto Aurora, za katero pa trenutno ni trga. Oddajo za nekaj minut prekinjamo z oglasi, nato pa nadaljujemo s prispevkom o dobrotah slovenskih kmetij, pozornost pa bomo namenili tudi fitosanitarnim inšpektorjem. Nadaljujemo z oddajo Ljudje in zemlja, kot rečeno na Ptuju. Dobra dva meseca pred tradicionalno prireditvijo dobrote slovenskih kmetij na Kmetijsko-gozdarskem zavodu Ptuj že potekajo ocenjevanja kakovosti izdelkov. 24. za povrstjo bodo razstavo pripravili v Minoritskem samostanu na Ptuju. Člani organizacijskega odbora Dobrot, ki ga sestavljajo predstavniki strokovnih služb Kmetijsko-gozdarskega zavoda Slovenije, turistični delavci na Ptuju in ptujski župan, so se prvič sestali že v začetku tega meseca. Izvedba tako obsežne prireditve terja veliko časa in usklajevanja. Organizacijsko smo tu združeni praktično celoten sistem Kmetijske svetovalne službe za prijavo izdelkov, zbiranje izdelkov, potem glavnino seveda opravi Kmetijsko-gozdarski zavod Ptuj, vendar brez sodelovanja vseh kmetijsko-gozdarskih zavodov tak projekt ne bi mogli voditi. Seveda, kar se ocenjevanj tiče, posamezne skupine so širše, je več ocenjevalnih skupin znotraj, tako da je kar, bom rekel, angažirano veliko ljudi. Logistično pa seveda tem komisijam strežemo iz oddelka Kmetijske svetovalne službe Ptuj.
Kakovost prireditve so v 24 letih prepoznali tako kmetje, ki se svojimi izdelki udeležujejo razstave dobrot, kot potencialni kupci, obenem je med najprepoznavnejšimi prireditvami mesta Ptuj. Če bi želeli to blagovno znamko dobrote slovenskih kmetij razvijati v neki manjši občini, bi to bilo sila težko. Mesto pa ima izjemen ambient in izjemno infrastrukturo in torej simbioza mesta in okolice daje ta presežek. In tako kot pridobiva okolica ali pa ruralno okolje z to pridobitvijo in raste s to pridobitvijo, tako raste tudi naše mesto. Obsežnost razstave dokazuje število vzorcev. Prvo leto so jih razstavili manj kot 100, letos pa bo obiskovalcem na ogled skoraj 1170 različnih vzorcev. Smo izredno ponosni, da smo uspeli obdržati to tradicijo. Seveda tukaj pa gre zlasti zahvala naši ekipi, ki moram reči, da so maksimalno obremenjeni v tem času, če vemo, da sedaj poteka tudi kampanja za subvencije. Istočasno imamo ocenjevanje in res gre za veliko obremenitev. Seveda gre pa seveda tudi poudariti, da gre tukaj za slovenski projekt, tako da tukaj tudi gre za hvala ostalim zavodom, ki nam dejansko stoji ob strani. V ospredju tokratne razstave bodo jedi in izdelki iz Gorenjske. Letošnji razstavi bo nekaj čez 100 vzorcev prisotnih iz Gorenjske. Moram pa reči, da naši kmeti in kmetice, bom rekel, na to razstavo prijavljajo kar široko paleto izdelkov, predvsem mlečnih, od sirov, jogurtov, skute, potem tudi kar nekaj žganja, suhega sadja, sokov, mesnin in pa predvsej pekovskih izdelkov, tudi testenine. No, tako da moram reči, da kar široko paleto izdelkov. Vsekakor pozitivno v teh letih se je ta prireditev res pridobila sloves. Seveda, če primerjamo tiste začetne čase, mogoče z naše strani osrednje Slovenije, ne vemo, da se takrat naše strokovne službe pravzaprav mogli na nek način prositi tiste pridelovalce oziroma predelovalce teh dobrot slovenske, da so ja se nekako okrajžile in dale kakšen vzorc v analizo, ampak seveda čas je naredil svoje, seveda takrat tudi kvaliteta ni bila, ampak danes je vse več takih, kateri se resnično s tem ukvarjajo in eno priznanje z te preditve dobrote slovenske kmetije je seveda na najbolj vidnem mestu v bodisi kmečkem turizmu ali pa kjerkoli na domačiji, kjer se s tem ukvarjajo. Na Ptuju so veseli tudi odziva zamejskih Slovencev, ki se prav tako predstavljajo svojimi izdelki. Smo pravzaprav ponosni na to, da kmetje, ki pridelujejo in kmetje, ki pravzaprav tudi se ukvarjajo z dopolnilnimi dejavnostmi na kmetijah, nekako vsako leto konstantno tudi nekaj več proizvodov prinesejo na razstavo in kar je tudi pomembno, vsako leto je tudi več tistih kmetij, ki dobijo takšno ali drugačno priznanje, predvsem pa tistih kmetij, ki dobijo ta svoj zlati kipec kot priznanje neke konstantne, doseganje konstantne vrhunske kvalitete. Sama prireditev je pomembna tudi v strokovnem smislu. Tukaj ne smemo pozabiti kar široko mrežo ocenjevanj, ki poteka za razna področja. Ne smemo pozabiti tudi organizacijski del, moment te prireditve, ki ga pravzaprav izvajajo vsi kmetijsko-gozdarski zavodi v Sloveniji v smislu agitiranja, promocije kmetij, da dajo vzorce, da dajo svoje izdelke, kakor tudi v smislu logistike samih vzorcev do Ptuja. Kmetija Simonič iz Gornje Ščavnice v Slovenskih Goricah na razstavi dobrote slovenskih kmetij sodeluje že leta. Odkar je kmetijo prevzel sin Evgen, je dejavnost preusmeril v sadjarstvo in predelavo sadja v sokove in, kar je posebnost na tem območju, se je še posebej posvetil predelavi sadja v kis. Zdaj prihajamo v kisarno naše kmetije Simonič. Tukaj poteka predelava surovin v različne vrste kisa. Predelujemo več vrst surovin.
jabolčno vino, rdeče grozno vino, je pa možnost z tem aparatom predelovati tudi druge sorte, recimo tudi kakšne eksotične, kot so recimo neobičajne za te naše konce. Recimo tudi, če bi si zmislili tudi pomaranče, banane, ne vem, tudi kivi recimo, karkoli bi lahko na tem aparatu predelovali. Poanta tega aparata je, da dobivamo kis, ki ne vsebuje nobenih dodatkov, nobenih konzervansov. To je ena posebna tehnologija. Uvozili smo ta aparat iz Japonske pred cirka 10 leti nekje. In nam služi dobro, tako da smo zadovoljni. Ste kdaj poskusili kakšno takšno sestavino, kot ste jo prej omenili, da bi recimo iz pomarančnega soka predelali kis? Do zdaj še teh surovin nismo poskušali predelovati, ampak predelujemo v glavnem te surovine, ki so značilne za to naše področje slovensko, se pravi jabolčno vino, ki je osnova za jabolčni kis, rdeče vino, belo vino, katero je osnova za vinski kis, medtem ko teh bolj eksotičnih sort pa še nismo poskušali. Se pa poigravamo s to mislijo za v bodoče, za pridobivanje tudi mogoče kakega imidža ali kaj podobnega. Se poigravamo s to mislijo in bomo verjetno tudi v bližnji prihodnosti tudi poizkusili. Zdaj v sosednem prostoru pa imate tudi priročen laboratorij, kjer lahko testirate kakovost surovin in seveda tudi kakovost kisa. Tako je, ves ta postopek je nadzorovan in zato jaz predlagam, da tudi pogledamo recimo ta naš postopek preverjanja kakovosti in preverjanja same predelave, ki tukaj poteka v kis. Tako. Zdaj pa prihajamo v naš priročni mini laboratorij, v katerem preverjamo kakovost kisa, ki ga predelujemo. Tu upravljamo različne vrste analiz, od merjenja ocetne kisline, ki ga preverjamo s titriranjem, do meritev alkohola, ki potekajo s pomočjo destilacije. In zdaj, glede na to, da smo že tukaj v tem prostoru, jaz predlagam, da mi tudi opravimo mogoče eno analizo, da opravimo tudi en praktični test, preizkus. Zakaj pa je to pomembno? Zakaj mora biti točno določen odstotek ocetne kisline v kisu? Točno določen odstotek ocetne kisline je pomemben zato predvsem, ker imamo zakonodajo, kateri se moramo prilagajati. To je zakonodaja Evropske unije in tam so točno določeni predpisi, koliko lahko kis vsebuje ocetne kisline. Ne smeje biti preveč, niti premalo. Ima pa vsaka vrsta kisa svoj odstotek ocetne kisline po zakonodaji. Tako, zdaj bomo preizkusili z testom. Ko se nam tekočina obarva v rahlo vijoličasto barvo, odčitamo na skali odstotek ocetne kisline. Ko potem tudi še po formuli pomnožimo z določenim faktorjem in potem dobimo natančen odstotek ocetne kisline v določenem kisu. Kje ste se pa s tem znanjem seznanili? Jaz sem se s tem znanjem seznanil v glavnem v tujini. Bil sem recimo nekje na začetku svoje poti na specializaciji na Nizozemskem, ker sem dejansko dobil te osnove. Zahvaliti se pa moram tudi svojemu mentorju, ki mi je dejansko prvi začel uvajati in vpeljevati v področje kisarstva. Tako jaz predlagam, da kar odčitamo odstotek, imamo 9,25, pomnožimo z določenim faktorjem
Evo, dobimo odstotek ocetne kisline v tem jabolčnem kisu 5,55%, kar pomeni, zakonodaja Evropske unije nam dovoljuje minimalno 5% ocetne kisline v jabolčnem kisu, kar pomeni, da imamo dejansko tale kis, ki je pravkar v predelavi, pripravljen za izplen, pomeni, da je kis dejansko narejen. Kateri kis je pa največji izziv v kisarni? Se razlikujejo postopki predelave oziroma zahtevnosti? Se razlikujejo, absolutno. Moramo vedeti, da imamo tu pri tem našem postopku predelave sorovin v kis opravka z ocetnimi bakterijami, katerim moramo nuditi določene pogoje, da lahko sploh delajo in vsaka vrsta sorovine ma pač reagirajo bakterije na vsako vrsto sorovine drugače. Pri nekaterih je sam proces proizvodnje lažji, pri nekaterih pa tudi težji. Vse težje prilagajajo na določeno sorovino. Dejansko najmanj težav imamo še s predelavo jabolčnega vina v kis, potem so pa že večje težave pri predelavi belega vina, predvsem, ker so tudi predvsem vsebnosti žvepla nekoliko višje in so težave večje oziroma je negativna reakcija bakterij. Na tem pa vas je pravzaprav navdušil vaš stari oče. Res je. Jaz sem se dejansko učil in odraščal pri svojem starem očetu. On se je tudi že ukvarjal z pridelavo jabolk in potem tudi predelavo v jabolčno vino, v jabolčnik rečemo pri nas. No, jaz sem pa dejansko imel eno veliko željo ob tem spremljanju vsega, kdaj kasneje pridelati, predelati tale pol izdelek, tudi v končni izdelek, se pravi v kis in to mi je tudi uspelo. Hvala Bogu. Pri polnjenju kisa pomaga vsa družina. Največ povpraševanja je še zmeraj po rdečem vinskem kisu, čeprav se zadnja leta med kupci veča povpraševanje po jabolčnem kisu. Vse več je takšnih, ki se odločajo za nakup kisov z naravnimi dodatki, na primer s česnom. Čeprav so Simoničevi kmetijo skoraj povsem preusmerili v sadjarstvo in predelavo sadja, so poljedelski del in prirejo živali za lastno porabo še ohranili. Kako pa ocenjujete to poslovno priložnost? Se vam zdi to pogumna odločitev? Kaj bi lahko rekli? Vsekakor ne moremo reči, da je to pogumna odločitev, ampak je neka zrela odločitev v daljšem časovnem obdobju gospodarja te kmetije, ki se je zavestno odločil, da bo investiral v dopolnilno dejavnost predelavo kisa, ker je enostavno vedel oziroma imel občutek, da bo to njemu šlo, da je to njegova celoživljenjska odločitev, njegov življenjski poklic, da se bo našel v tem notri. Zaradi velike gospodarske škode, ki jo povzročajo tako imenovane karantenske bolezni rastlin, mednarodni promet z rastlinami nadzorujejo fitosanitarni inšpektorji. Evropski fitosanitarni inšpektorji so se nedavno zbrali v Ljubljani na strokovni delavnici evropskega projekta Q-Detect. Nekatere bolezni rastlin oziroma okužbe izdaja značilen vonj. Skupina nizozemskih in italijanskih raziskovalcev je predstavila napravo, ki bi jo v prevodu lahko poimenovali kar elektronski nos. Z njo ugotavljajo, katere hlapne substance se proizvajajo med okužbo krompirja, sadnega drevja oziroma sadežev in plodov. Zelo primerna je za uporabo v pristaniščih, kjer se odvijajo transporti rastlin in rastlinskih proizvodov v velikih količinah. Uspelo jim je izdelati bolj enostavne naprave za to, kako bi lahko temu rekli, da lahko poduhajo, kako zdrave so rastline. Zdaj so delali za nekaj bolezni, predvsem za hrušev žig, ki kot veste je ena zelo pomembnih bolezni, ki ogroža proizvodno jablan in hrušk v Evropi, pa tudi za rjavo gnilobo gomoljo krompirja. Veliko okuženega krompirja prihaja iz Egipta, skoraj vsako leto je najdena kakšna okužena pošiljka, tako da je prepoznavanje okuženih pošiljk zelo težavno.
In ideja je, da se jih zavoha in tako lažje poišče tiste, ki so res potrebne bolj natančnega pregleda. Fitosanitarni inšpektorji iz držav članic Mednarodne organizacije za varstvo rastlin EPO so se na delavnici seznanili še z nekaterimi novimi načini odkrivanja bolezni, ki jim omogočajo hitrejše in enostavnejše delo. Na delavnici sodeluje 70 ljudi in sicer okrog 50 inšpektorjev, 40 iz tujine in okrog 10 slovenskih inšpektorjev. Prihajajo pa iz različnih držav, več kot 20 držav iz Evrope, in Kitajske. Tako da je zelo pestra druščina in bo zelo zanimivo na koncu tudi izvedeti, kaj oni mislijo o razvitih tehnologijah in metodah, ker seveda bodo končni uporabniki. Organizacija EPO združuje službe za varstvo rastlin iz držav Evropske unije, Severne Afrike in Azije. Prve mednarodne stike so strokovnjaki z področja fitomedicine navezali že ob izbruhu trsne uši, ki je bila na začetku prejšnjega stoletja za evropsko vinogradništvo skoraj pogubna. Znova so strnili vrste, ko se je v Evropi pojavil krompirjev škodljivec koloradski hrošč. Uradno pa so organizacijo ustanovili pred dobrimi 60 leti. Sodobna, izpopolnjena tehnologija omogoča lažje in hitrejše odkrivanje povzročiteljev bolezni in okužb na rastlinah. So the aim of the project is to develop various different methods for inspectors to look for plant pests and diseases. And in most cases, what we're talking about is plant pests and diseases that are not present in Europe at the moment. So there's a whole network of inspection services around Europe that at the moment more or less just use visual inspection to look for those pests and diseases. And the aim of this project was to develop some technologies that would enable them to do that much more effectively. And the technologies that we've developed are predominantly based around the different senses. So we've got methods that are based around listening for pests, methods based around smelling pests, and methods based around seeing pests. And when I say seeing, I mean from a distance, so remote sensing, using things like satellite imagery, and whether you can develop image analysis systems to look at those satellite images and find locations where pests are occurring and where you can then send your inspectors to do more detailed sampling. Z zaznavanjem tresljajev in zvoka odkrivajo škodljivce z lasersko vibrometrijo. Žuželke, ki živijo v lesu, so aktivne. One morajo jesti, one se morajo gibati in na ta način one proizvajajo zvoke, signale. In zdaj možnost je, da registriramo te zvoke kot zračni zvok, tako kot se recimo zdaj le pogovarjamo, ali pa kot vibracije podlage, kot nihanje tega recimo predmeta, v katerem je žuželka. Velik napredek pri teh metodah je bila iznajdba laserskega vibrometra oziroma pravzaprav njegova uporaba v biološke namene. To je izjemno občutljiva aparatura, ki lahko zazna izjemno majhna nihanja in ko mi registriramo te signale, potem jih mi opišemo in mi vemo, ja, ta vrsta proizvaja takšne in takšne signale in ko potem na nekem drugem predmetu mi recimo registriramo take signale, vemo, ja, tukaj noter je pa ta in ta vrsta. To ni pomemben samo za drevesa, to je recimo izjemno pomemben v galerijah, v muzejih, ko je treba kontrolirati dolgo časa lesene predmete, predmete, ki imajo neko sakralno vrednost. In potem je pač treba zgodaj odkriti kakršnegakoli škodljivca. Tudi v vzorcih lesa iglavcev, prenesenih na delavnico iz Italije, je laserski vibrometer zaznal znake življenja. Tresljaje so oddajali kozlički iz rodu Monohamus. Na našem inštitutu se ukvarjamo z žuželkami, ki živijo na rastlinah. So tudi škodljive in naš cilj je spoznati biologijo, njihovo vedenje, predvsem spolno vedenje, v katerem one oddajajo signale, s katerimi se sporazumevajo med sabo. In tukaj smo odkrili marsikaj novega ravno zaradi uporabe nove tehnologije, ki prej ni bila na razpolago, zdaj pa lahko snemamo mi nihanja izjemno majhnih intenzitet in to nam je odprlo
široko polje novega. Inšpektorjem so predstavili učinkovitost tako imenovanih pametnih pasti pri ugotavljanju škodljivcev. To so kamere v pasteh za lovljenje škodljivcev, ki jih nameščajo predvsem v bližino pristanišč oziroma tam, kjer bi lahko prestregli pot žuželk. Pravzaprav gre za to, da se prihrani inšpektorjem zelo veliko časa, saj jim ni potrebno obiskovati pasti vsakodnevno, ampak lahko s kamero ugotovijo, ali se je ulovilo, ali so se žuželke ulovile in katere so. Ali gre za navadnega hrošča ali pa recimo metulja, ali gre za žuželko podobno recimo palmo morilčkarju ali pa kakšni drugi nevarni žuželki, ki si jo ne želimo v Evropi. Kamero so namestili tako v pristanišča, kakor tudi v okolico, tako da lahko zasledujejo, kaj se dogaja na mestu vstopa, pa tudi v naravi okrog tega mesta vstopa. In v zadnjem času so našli tri tuje rodne žuželke, ki jih pač prej v Italiji in v Evropi nismo poznali. Hitro in zanesljivo določanje škodljivcev in karantenskih bolezni omogoča tako imenovana LAMP metoda. Gre za zelo enostavno metodo, ki jo lahko izvajamo na terenu ali pa v zelo enostavnem laboratoriju, kjer v bistvu to je LAMP metoda, kjer v bistvu z enostavno aparaturo izmerimo, katera dednina je prisotna. Videli smo, kako so v bistvu inšpektori zmečkali žuželko v ustreznem pufru, pripravili kemikalije, s katerimi se pomnoži dednina in potem opazovali, ali je prišlo do pozitivnega signala. Tako lahko ločijo med nevarnimi žuželkami in tistimi, ki so prisotne običajno v naravi in ne povzročajo nobene škode. It is very important for inspectors to meet because they come from different countries and it's very important for them to see and discuss with colleagues how they work and so share their experience. So very often this workshop is particular because we have a research project which is coming to the potential user and the researchers are showing to the users what they've been studying, what they can propose to them, and so it's very important that the users can feedback how they would use it, if they can use it, what are the limitations they see. So this workshop is the second one. We already had one in Italy, in Padova, in 2011. And at that time, the inspectors already gave some feedback. And now they can see what the researchers have done with their feedback. Drage gledalke in gledalci, preživite tudi preostanek velikonočnih praznikov čim lepše. Nam pa se pridružite znova čez 14 dni. Nasvidenje, do takrat.